Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2019, 177 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec je brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo, brez poškodb ter brez korozije. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, odlično ohranjena. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj pikic od kamenčkov ter nekaj manjših praskic, samo na spodnjem delu odbijača, nič hujšega. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila, na levi strani ima manjšo površinsko praskico. Platišče, zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 6 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče, zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 6 mm profila. Prag vozila, na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, prav tako odlično ohranjeno. Pneumatika letnik 2022, 7 mm profila.